Spoštovani, gospod Smiljan, novi predsednik stranke Dobra država, midva se bova tikala, vseeno, dobro večer in dobrodošli. Se lahko, ne? Se strinjaš? Absolutno. Ok, tako. Volitve so tik pred zdajci, tako da kaj novega ne bom povedala, razen tega, da smo v skupini, koga bomo volili, sklenili spoznati čim več strank. Seveda sem vesela, da se je veliko strank tudi odzvalo. Z vašim predstavnikom smo se enkrat že pogovarjali, ampak ste bili takrat prav v turbulentnih časih med enim in drugim predsednikom, tako da verjamem, da vsak predsednik da tudi svoj pečat pri vodenju stranke, zato menim, da je odlično, da se danes vseeno še enkrat pogovorimo in da nam predstaviš svojo vizijo, svoje načrte in seveda pot, po kateri bo vstopala stranka Dobra država. Na začetku se bomo seveda posvetili volilnemu sistemu oziroma spremembi volilnega sistema, kar je naša seveda vedno prva prioriteta, prva zahteva skupine, koga bomo volili, v nadaljevanju pa še potem zakonodaji, referendumski zakonodaji in aktualnim vprašanjem. In da ne bom jaz več govorila sploh o volilnem sistemu, ki ga imam sicer polna usta, ampak bom to besedo danes z veseljem prepustila gospodu Ivanu Svetliku, ki je tudi z nami, tako da bo on tisti, ki bo popeljal ta del našega pogovora skozi in mu predajam besedo. Izvolite. Ja, hvala lepa in dober večer vsem. Pozdravljen tudi novi predsednik stranke. Kot je že Tjaša rekla, je ena od prioritet, zaradi katerih je še posebej zainteresiran za tak pogovor tudi novi volilni sistem. Zdaj, zakaj smo šli v to smer? Naša ocena je, da je stanje demokracije v Sloveniji dolgoročno v veliki meri pogojeno z tem, koliko imajo državljani možnosti odločati neposredno. In seveda, tu pridemo predvsem do referenduma, najbrž bomo o tem še kaj rekli, in drugič, koliko imamo zares možnosti izbrati prave predstavnike, ko gre za posredno demokracijo. Tukaj pridemo seveda do ključnega vprašanja, kako lahko in koga potem na koncu izvolimo v državni zbor, ki potem sprejema ključne odločitve. Torej, naša ocena je, da stanje na tem področju ni neidealno, niti dobro, da je sistem, kot je bil postavljen na začetku samostojnosti Slovenije kot začasen sistem, počasi še dodatno degeneriral. Stranke so se ga nekako privadile, se tudi priredile, tako da skrbijo v največji meri, bi rekel, kot neke sorte svoj poslovni model sledijo. V tem smislu skrbijo predvsem za to, da ostanejo na sceni, s tem, da včasih malo dobijo, včasih malo izgubijo, ampak veliko poslancev predvsem gleda na to, da bi prišli noter skozi nov mandat. Zdaj, to, kar vidimo skozi podatke, je, da ta situacija potem pelje dolgoročno v širjenje prostora za pojav potem novih igralcev, ki so pa predvsem igralci za en mandat. Mi imamo, tako kot lahko vidimo iz podatkov, dve etablirani stranki, SDS na eni, SD na drugi strani, drugače je bilo pa par je še mogoče nekoliko stabilnejših, mogoče NSI, drugače pa veliko teh strank, ki pridejo in potem tudi odidejo, kar na nek način zmanjšuje stabilnost tega sistema, po drugi strani pa tudi kvaliteto sestave parlamenta in odločitev. Pri čemer pa imajo pravzaprav zelo malo možnosti zares odločati volivci. Skozi primere glavnih sprememb, mogoče ste se jih gospod Mehicar že ogledal, ta naš predlog, skozi te glavne spremembe se tudi vidi, kje
vidimo mi te detaljne težave pravzaprav tega sistema. Ta prva je v tem, da imamo zelo neenake volilne okraje, ki potem privedejo do tega, da je glas enega volivca v enem manjšem okraju mnogo težji, da tako rečem, kot tistega v enem večjem okraju, kar nekako nesorazmerje v odločanju, možnostih odločanja vnaša v cel sistem. Po drugi strani pa seveda ta sistem vodi tudi v tej smeri, da celo obdobje nekateri okraji sploh nikoli svojega predstavnika v državnem zboru niso imeli. Mi predlagamo zmanjšanje števila volilnih okrajev za polovico, hkrati pa bi vpeljali sistem, ki zagotavlja, da vsak volilni okraj dobi svojega predstavnika, potem enega predstavnika v državnem zboru in s tem dosežemo bolj uravnoteženo zastopanost regij v državnem zboru, kar danes, kot rečeno, ni primer. To bi naredili tako, da bi polovico poslancev, 44, torej izvolili tako, da bi ljudje pač iz liste, ki bi se oblikovala na podlagi predlogov strank, pa tudi na podlagi skupine občanov, izbirali pač v vsakem okraju enega poslanca. Če nekdo pri volitvah ne bi dobil v prvem krogu absolutne večine, bi šli v drugi krog, tako da bi zagotovo dobili tistega, ki ima največ glasov volivcev tistega okraja in bi se s tem tudi izognili tistim slabostim večinskega sistema, ki včasih potisnejo naprej nekoga, ki dobi relativno večino, pa hkrati še nima zares podpore večine volivcev. To je taka prva večja sprememba, ali pa dve, no zdaj, če sem že pri okrajih in pri teh neposrednih volitvah. S tem bi napolnili pol državnega zbora, drugo polovico bi pa izbirali tako, kot doslej, da pač stranke oblikujejo svoje liste, ne po volilnih okrajih, ampak po volilnih enotah. Teh enot bi bilo pa toliko, kot je danes statističnih regij, torej imeli bi nekoliko večje število teh volilnih enot, bi jih pa potem razdelili na okraje, ki bi bili enako veliki glede števila volivcev. No, pri tem proporcionalnem sistemu je pa bistveno to, da bi uvedli prednostni glas, absolutni prednostni glas, kjer bi ljudje izbirali na volitvah osebe, s tem, ko bi izbrali osebo iz določene liste, teh list bi bilo toliko, kot je pač v ti enoti strank oziroma tudi državljanskih list. In ko bi izbrali osebo iz ene teh list, bi hkrati izbrali tudi stranko oziroma listo, ki potem po sedaj veljavnih pravilih, če nabere dovolj veliko število glasov, pride v parlament in tisti, ki ima več glasov, tisti poslanec potem tudi v parlament tudi osebno pride z tiste strankine liste. In tako bi napolnili, kot rečeno, drugo polovico parlamenta po sedanjem proporcionalnem sistemu. Tisto, kar je pomembno dodati, je še to, da ta drugi način proporcionalni določi tudi razmerje med strankami oziroma listami, tako da ga ta sistem neposrednega odločanja po okrajih ne podre, kot so nekateri se bali, ko so videli ta naš predlog. Določi se razmerje med strankami, tako kot doslej v resnici. Pomembna novost pri tem je tudi, kot že med vrsticami povedano, da bi pod enakimi pogoji kandidate za poslance imenovale skupine državljanov, tako kot stranke, oziroma tudi stranke pod enakimi pogoji kot državljani. Vsi bi morali zbrati določeno število podpisov, zato da bi lahko kandidata na listo uvrstili. Kandidati bi se morali predstaviti, malo bolj kot to danes stranke počnejo, tako da bi volivci vedeli, koga imajo pred seboj, koga lahko izberejo, komu dajo prednost. In to je v glavnem pravzaprav vse, kar zadeva volitve poslancev tudi bilo novega.
No, na drugi strani pa želimo, in to je tudi predlog tega zakona, zaostriti odgovornost izbranih poslancev, tako da bi jih lahko poklicali na odgovornost, če bi ugotovili seveda, da volivci, da pri njih izgubljajo zaupanje, če bi ugotovili, da seveda kršijo zakone, da je njihov položaj v neskladju z siceršnjimi zakonskimi opredelitvami, recimo ta konflikt interesov, ki se kaže v določenih primerih tudi v današnjem sedanjem parlamentu. Hkrati biti podjetnik in poslanec smo ugotovili, da ne gre, pa vendarle, da zdaj to tolerirajo poslanci. Skratka, ta odgovornost bi se zaostrila tako, da bi lahko začasno suspendirali določenega poslanca glede na njegovo nesprejemljivo vedenje, kršitev zakona, če bi bil recimo pravnomočno obtožen, obsojen in tako naprej, vse do tega, da bi ga lahko odpoklicali. No, in v ta paket sodi potem tudi možnost, da bi preverili, ali ljudje zaupajo še parlamentu, ali drugače rečeno, možnost odpoklica parlamenta, če bi večina ljudi se za to odločila. Vse te odpoklici bi šli po obratnem postopku, kot gredo danes volitve, se pravi, ne bi dopuščali možnost nekega izigravanja majhnim klikam, da tako rečem, ampak na koncu bi tako odločitev o odpoklicu prepustili zmerom volivcem, ki bi glasovali o tem, ali kdo še, ali pa cel parlament še uživa zaupanje ali ne. Mogoče toliko glede glavnih sprememb in pobud, kar zadeva spremembo volilnega zakona, kar zadeva te vsebinske spremembe, in verjetno bi bilo dobro slišati pa tudi vaše mnenje, če ste se malo pogledali ta predlog, in vprašanja pa lahko kaj o tem razjasnimo. Torej, tisto, kar bi mi želeli, je, da bi stranke vzeli to vprašanje v svoj program in se zavezali k temu, da bodo stvari peljale v smeri večje možnosti odločanja ljudi, da res glas ljudstva dobi tisto težo, kot bi jo moral imeti, ali da uresničimo ustavno načelo, da ima v Sloveniji oblast ljudstvo, ne pa toliko potem stranke, ki danes tudi tokrat bodo to delali, a ne same postavljajo te svoje kandidatne liste, mi pa izbiramo med strankami, ali so nam všeč ali pa nam niso všeč, in dosti ljudi potem ugotovi, da jim nobena ni prav zelo všeč, ker ne morejo zares izbirati osebe, ki jim zaupajo. Morda toliko, da ne bom jaz preveč časa porabil, pa prepuščam besedo nazaj Tjaši, ali pa če bomo kar začeli s pogovorom. Smiljan, veliko smo povedali, tako da zdaj pa tebe spustim do besede in verjetno boš podal kakšen odgovor in načel debato, tako da izvoli, prosim. Ja, hvala lepa. Upam, da se lepo slišimo. Jaz sem tole prvič prebral. Zdaj, čisto na kratko, toliko, da se samo predstavim. Jaz sem kot dosedanji ali pa dotedanji predsednik sveta in tudi ustanovni član stranke Dobra država od začetka zraven. V januarju oziroma februarju so se pa zgodili neki dogodki, ki sicer še zaenkrat niso čisto jasni. Zakaj? Ker Bojan se eksplicitno ni izjasnil, razen to pač, da je povedal, da on ni za povezovanje in da se on za to več z nami ne gre. To dejansko v tistem trenutku je bilo šok za vse, ampak ne glede na to je stranka ohranila enotnost, v bistvu se enotnost in predvsem vnema še povečala, tudi članstvo, tako da na žalost ali pa na koncu na srečo
neke bistvene kolateralne škode ni bilo. Zdaj, ali se bo to kasneje poznalo na nekem volilnem rezultatu, to bomo pa šele videli, ne. Zdaj, tematika, ki ste jo načeli, no in skratka, potem se je zgodilo to, da se nekje čuti odgovornost, da ne izgubljamo časa z izbiranjem novega predsednika, ampak da pač stopim v te čevlje in z njimi grem do volitev in potem bomo pa videli, kako naprej. Zdaj, to, kar vi načenjate, to tematiko o volilni zakonodaji, vsekakor najbolj tudi sam čutim, ne. Zdaj, nekateri med vami ste bili že nekoč ali pa kje s tem tudi neposredno soočeni in potem lahko iz lastnih izkušenj verjetno kaj poveste več. Mogoče načeloma se za vsem strinjam in tudi v končni fazi smo kot stranka v programu ves čas zagovarjali spremembo in redefinicijo volilne zakonodaje in tudi vseh podrednih nekih zakonov, ki so povezani z volitvami, ker namreč zatečeno stanje, ki ga imamo in to od samega bistvu začetka oziroma ustanovitve države, je močno in še enkrat poudarjam, močno prilagojeno. To so ljudje takrat, ko so to naredili, marsikaj je bilo splet naključij, ampak pri volilni zakonodaji so se pa presneto dobro potrudili, da nastavijo sistem, ki v bistvu deluje tako navzven ali pa nekje v teoriji zelo demokratičen, po drugi strani je pa absolutno obvladljiv, ne. In to je v bistvu verjetno bil ves čas tudi njihov namen, ne. Da na nek način obvladujejo te postopke. Vsi postopki so nastavljeni na princip neke delitve, ne. Zdaj, če je bil to vzgled, ne vem, Amerika ali pa skratka neke zrele demokracije, ne, kjer imajo več ali manj neko polarno ali pa bipolarno razdelitev, ne vem, ne, ampak pri nas so stvar nastavili na tak način in v vseh dosedanjih volitvah se je v tem principu tudi delalo, ne. Zdaj, ali se je to imenovalo levo, desna, se je to imenovalo pro ali kontra, neki osebi, ali so to bile neke stranke, ki so zagovarjale nek ideal, pa v bistvu pol dejansko ga nikoli niso držale, to je bilo samo stvar nekega volilnega šova, ki se potem itak kasneje nikjer ni izkazal kot tak. Mogoče se edino ne strinjam v tem, da na nek način ni izbire. Izbira je vedno bila in vedno jena. Je pa vprašanje tistih, ki izbirajo, ali znajo izbrati. Ne? Ker to je ravno ta, jaz pravim, neka težava demokracije, ne? Ko ljudje v bistvu dobijo možnost izbire, ampak zaradi nekih, ne vem, navad, včasih čist nekega komoditete, enostavno ne izbirajo nekaj drugega, še enkrat izberejo nekaj, kar so izbrali do takrat, ker smatrajo, da to manjše zlo, kot pa če bi šli na neko spremembo, ki bi to tudi njih verjetno pač zahtevala nek dodatni napor. Toliko o tem. Potem pa pridemo do tega ključnega vprašanja, ne, ki pa si ga jaz ne znam odgovoriti, namreč vprašanje kure ali jajca. Če želimo spremeniti volilno zakonodajo, rabimo 2/3 v parlamentu. To pomeni, da mora priti v parlament 2/3 strank ali pa ljudi, za karkoli že posameznikov, ki bodo tja prišli po stari in potem bili pripravljeni spremeniti zadevo na neko novo. Namreč, kaj je tle tista ključna težava, ki jo jaz vidim? Namreč, logike ali pa zdravega razuma ali pa celo te neke matematike, ne, ki ste jo vi lepo razdelali, verjetno tudi naredili neke simulacije, kaj bi se zgodilo, če bi, ne vem, s tem sistemom zadeve vzpostavili, nažalost v politiki ni. Politiki so samo močni interesi, interesi so povezani z nekimi, da ne rečem, čustvi, frustracijami in na koncu čist z nekim pač enostavno vplivom. In ta vpliv na nek način normalno nobeden ne bo prepustil nekemu naključju ali pa neki matematiki, ki bi bila sama po sebi neobvladljiva. Absolutno morajo državljani odločati.
In tudi v tem obstoječem volilnem sistemu načeloma odločajo državljani. Ampak zdaj, kako bomo mi na nek način opolnomočili državljane, je prvo vprašanje, ali pa treba terja odgovor. Drugo vprašanje, ki se mi pa zdi zelo pomembno, je pa to, mi imamo na nek način strankarski sistem. In ta strankarski sistem je daleč od tega, da bi bilo to na nek način tekmovanje društev ali pa nekih strank med sabo, skratka nekih ekip, z neko sestavo, skratka pod nekimi enakimi pravili, pogoji, da ne rečem pogoji, že sicer ne, ampak vsaj pravili, enakopravni, tako kot recimo v kateremkoli športu, ne, da lahko med sabo tekmujejo. In mi tega nimamo. Ker recimo, danes vsaka stranka, ki bo želela na 1. aprila sodelovati na volitvah, če je parlamentarna, dovolj, da zbere 3 podpise poslancev, neparlamentarne moramo zbrati 800 overjenih na papirju podpisov. To je blazno težko. Tiste, ki pa nimajo niti statusa na nek način stranke, ampak so celo gibanja, in je pa zakon, skratka, da so neke civilne iniciative, skratka neka pobuda državljanov, pa jih rabijo 1000. In zdaj mi naj nekdo pove, kje je tle enakopravnost. A veste, to jaz ne razumem kot enakopravnost. Potem, zdaj vprašanje, ali smo mi na nek način tudi dovolj zreli, ne, da dejansko ljudem prepustimo tak način odločanja, ker takrat dejansko obstoječi, tisti, ki seveda sedaj imajo oblast v rokah, bi morali od tega odstopiti. Ne. In zato pravim, spet pridemo do tega ključnega vprašanja, ne, kako to na nek način storiti. A ste se o tem vi, kje kakorkoli pogovarjali, kje je tisti breaking point, da se lahko ta zadeva sploh začne dogajati ali pa zgodi? Ker tle jaz nimam nekega jasnega odgovora. Vsekakor smo mi za uveljavitev tako večje možnosti soodločanja državljanov, civilne družbe v vsakem primeru, samo ob nekem dejstvu, ki bi moral biti na drugi strani, da je to odločanje ne samo pravica, ampak tudi obveza. Ker če mi ne dosežemo, da vsaj 2/3 ljudi o neke stvari odloča, je težko potem govoriti o večinskih odločitvah. Ne? In zato jaz mislim, da manjka tudi v teh predlogih zakonodaje neka jasna obligacija vseh ljudi, ne, da se k temu pač mora pristopiti in da človek mora to vzeti kot neka obveznost. Ne? In če nekje dosežemo, da imamo to zavedanje na prostovoljni, potem na nek način na neki obvezni ravni, je tudi potem princip referendumskega odločanja in seveda potem vse posledice, ki iz tega sledijo, verjetno veliko lažje uveljaviti. Ne? Ampak seveda ob dejstvu, da potem dobimo nek nov, ne samo princip, ampak tudi center odločanja. Ne? Nažalost se je vsaj v zadnjih par letih pokazalo, da državni zbor je sicer nek stroj glasovanja, ni pa tam tisti, ko bi rekel, center odločanja. In to je verjetno tudi ena izmed bistvenih pomanjkljivosti ali pa nekih izzivov, ki jih je potrebno rešiti. Ne? Toliko mogoče za začetek. Super. Jaz sem v bistvu skozi tvoje besede zdaj zaznala 2 vprašanji, in sicer kako priti do tega konsenza, da se to sploh uveljavi. In v nadaljevanju obvezna volilna udeležba, ki bi lahko bila na drugi strani nek most do soodločanja večine državljanov, če prav razumem. Ne? Tako da zdaj bom jaz prepustila potem besedo gospodu Svetliku, bi pa rada toliko povedala, da smo se o tem seveda pogovarjali in tudi iskali možnosti in rešitve, in med drugim je bilo tudi vprašanje postavljeno okoli obvezne volilne udeležbe, vendar se tu nismo potem zjasnili oziroma nismo sprejeli tega kot nekega predloga, ker ali smo dejansko v tej meri zreli in dozoreli kot narod, da lahko dejansko se spustimo v kaj takega. Druga stvar je pa,
da vsekakor je pa sistem, ki bi moral potrjevati tak sistem oziroma tovrstno spremembo referendum, ne. Torej, nekako logična pot, ki obstaja, je verjetno urejanje tudi referendumske zakonodaje, da se potem z referendumom lahko to zakonodajo, ne. To je ena od logičnih poti, ampak tukaj so stvari seveda še odprte. Bistveno je, da zdaj v danem trenutku se vidi, ali prihaja do konsenza, s kakšno podporo bi ta zakon dejansko lahko bil predstavljen tudi sami javnosti, konec koncev, tako da to so še odprta vprašanja, na katere pa iščemo odgovor skozi tovrstne pogovore. Tako da zdaj pa jaz v nadaljevanju prepuščam besedo gospodu Svetliku, ki bo vedel še bistveno več povedati oziroma bo zartikuliral v pravi obliki. Tjaša, hvala, saj ste v glavnem odgovorila, ne, in mislim, da je razmišljanje gospoda, da je Mekicarja čisto v pravo smer teče, ne. Jaz bi samo komentiral tole, da v tem predlogu zakonskem, ne, mi dejansko izenačujemo vse stranke, ne glede na to, kakšna je katera, ko gre za to, da jim dajemo možnost predlaganja svojih kandidatov in seveda tudi ne stranke, da tako rečem, državljanske liste, ne. Vsak bi moral za svojega kandidata zbrati tisto 150 podpisov, lahko je to tudi več, če se zdi premalo, to ni tako pomembno, ampak tako stranke, ki imajo zdaj za samo 3 glasove poslancev rabijo, ne, kot drugi, bi morali pod istimi pogoji vstopali v ta boj, ne. To je tak prva rešitev, ki smo jo dobro kot problem tudi zaznali. Zdaj, glavno vprašanje, ki ga odpirate, je pa seveda tudi vprašanje, s katerim smo se mi ukvarjali. Kako zdaj te spremembe uveljaviti, ne? Stranke vse po vrsti odgovarjajo, saj rabimo dvotretjinsko večino, te pa ne moramo zbrati, vsi poskusi so propadli. Zdaj, načelni odgovor naš je bil, ja, dajmo to vprašanje v ospredje in iščimo večjo podporo volivcev, da bomo tudi s tem vprašanjem, kot zelo pomembnim, dobili 2/3, recimo, neka koalicija v prihodnje. Ampak seveda to je nekaj, kar nekateri vzamejo v zakup, drugi večinoma pa ne, ker ne verjamejo, da so sposobni to napraviti. Sicer se pa zelo strinjamo vsi o tem, da seveda stranke tudi po dosedanjih predhodnih izkušnjah niso bili nikoli zainteresirani za velike spremembe, tudi ne za take, kot jih mi predlagamo, zato ker so se nekako ugnezdile v ta prostor in jim na nek način to povsem paše, ne. Zato pa jih poskušamo vendarle premakniti iz tega, se reče, udobja, ne, mentalnega in siceršnjega, da bi začeli razmišljati o spremembah, ki bi tudi njim koristile, ne. Saj ta stabilnost, pod narekovaji, ki jo zdaj kažejo, je njim v škodo v resnici, ne, ker oni se tudi ne znajo rešiti kandidatov, ki jih spremljajo dolgo časa, pa jim več ne koristijo in bi jih recimo volivci s prednostnim glasom mogoče odslovili, a ne, če bi dolgoročno razmišljali, bi nam sledili. Drugače je pa tako, ker stranke same sebi pravil ne morejo določati, to je zdaj osnovni princip v tej igri, je seveda tudi naš predlog vse skozi, da je treba iti na referendum, tako kot je Tjaša že omenila. In če bi dosegli soglasje strank, da, ne vem, predsednik države imenuje posebno komisijo, ki oblikuje predlog nove volilne zakonodaje, ki gre potem tudi v širšo razpravo in na referendum, potem bi bila to, bi rekel, taka za nas tudi idealna pot in k temu želimo malo tudi nagovoriti stranke, da bi se za nekaj takega zavzele. Ni treba, da se za vse te rešitve, ki jih mi predlagamo v detajlih, ampak zato, da je treba te stvari popraviti, urediti, povečati stopnjo demokratičnosti, privabiti ljudi na volišča, tudi s temi spremembami, ne samo na sedanje volitve, ampak tudi na prihodnje in na tak način seveda narediti en pomemben razvojni
razvojni korak. Na koncu pa, kot rečeno, bi naj ljudje na referendumu se odločali, ali so za take spremembe ali ne. In to je tisto, kar nas podveže, kot Tjaša pravi, referendumsko zakonodajo. Ne. Danes zakonodajnih predlogov skozi referendum ne moremo spraviti, lahko rušimo zakone, ne moremo jih pa predlagati. In to bi bila poteza, pomemben korak, ki bi ga morali tudi v prihodnje doseči. Sam to, ki še komentiram, zdaj pa verjetno tudi kakšno drugo temo Tjaša lahko odpre. Ja, jaz bi mogoče Smiljana vendarle še pobarala v toliko, to se pravi, nekaj smo pozabili več Smiljano omeniti, kar se, čeprav razumem, vaši stranki zdi sila pomembno in vsaj gospod Majnardi je to izpostavil. Tu v predlogu je tudi medijsko urejeno, ne, da je potrebno dati vsem strankam enotno izhodišče, enakovredno izhodišče, tudi glede medijskih predstavitev in vsega ostalega. No, to smo prej pozabili omeniti. Zdaj pa še mogoče kakšen komentar s tvoje strani oziroma kaj meniš bi v primeru, da pride do teh pobud, bila dobra država pripravljena, seveda po usklajevanju in vsem podpreti to zakonodajo ali ne? Vsekakor, ne, to že od vsega začetka želim poudariti, ne, da verjetno smo mi sigurno ena izmed redkih strank, ki nas ta, da ne rečem, nefair ali pa nepoštena volilna zakonodaja najbolj prizadene. Prvič zato, ker izpostavljamo neko ključno temo, ki je najhujša pri vseh strankah, ne glede na to, a so leve, desne, a so sredinske, whatever kaj. Skratka, to, da niso koruptivne. Ne? Skratka, gre za osnovni princip poštenosti in tega nobeden ne mara, ker vsak ima ali pa je imel prste v marmeladi in zato normalno se ne želi na nek način izpostaviti, ne, da bi pa zdaj nekaj bistvenega, ker vemo, da je narobe, se spremenilo. In volilna zakonodaja, ne, ki sama po sebi že v obstoječi delu, ne, ima precej dobrih nastavkov, ampak ker se je ne spoštuje, ne, je zdaj vprašanje, a bomo zamenjali ljudi, a bomo zamenjali zakonodajo. Seveda ljudi ne moremo, dajmo poskusiti zakonodajo. Ker je volilna zakonodaja, ne, ki recimo v delu, ne, ki pravi, da treba zbrati podpise, overjene, ne, bi zdavnaj lahko bila nadgrajena, da lahko zberemo tudi digitalni podpis, ker je danes po 2 let korone sigurno ena samoumevna stvar, pa ni. Potem pa zdaj to, kar je pa Tjaša izpostavila, je pa bistvo vsega. Saj mi lahko imamo zakonodajo volilno, da ne rečem matematično in drugače sistemsko idealno zapisano z zlatimi črkami. Ampak na žalost to nič ne pomaga, ker ljudje se odločajo na principu tega, kar na nek način je nekdo ves čas, da ne rečem, utepa v glavo. In mediji, ki bi tle morali odigrati ključno vlogo, ne, na žalost so pač odvisni od kapitalskega trga. Kapitalski trg je odvisen od neke, kako bi rekel, politiki so odvisni od kapitalskega trga in je ta krog zaključen. Jaz sem bil prvi, ki je zdaj bil najbolj glasen, ko so novinarji zahtevali, da se politika ne vmešava v novinarstvo, v novinarje, v urednike in v medije. Absolutno podpiram. 15 let sem se ukvarjal z medijem. Ker vem, kaj lahko kot medij dosežeš med ljudmi. Ampak jaz potem tudi pravim obratno. Potem se pa vi, novinarji in mediji, ne vpletete v politiko, ker na žalost so oni ključni element v tej volilni bitki, ali pa jaz temu ne pravim volilna bitka, ampak volilnem šovu. Pri nas in verjetno tudi drugje, ne, se drugje je zadeva še bistveno bolj sofisticirana, so volitve enostavno reality show, kjer smo mi kvazi politiki neke figure, neki skoraj da ne igralci, ne, in zdaj treba na drugi strani publiko čim bolj zmanipulirati, ne, ali pa prikazati nekoga kot, ne vem, nekoga kot sovražnika, nekoga kot dobrega, ne, skratka neko polarizacijo. In ko ti samo na tak način potem vodiš ta politični, oziroma ta v bistvu volilni boj, je vsa ostala zakonodaja, kot sem že prej povedal,
lahko matematično in sistemsko idealna, pa se ne bo nič spremenilo. Ja, res je. Ja. So novinarji, zdaj se mi zdi tretja stranka v vsej tej igri, no? Ampak to bo tudi treba urejati. To se pravi, jaz sem zaenkrat zelo vesela tvojega odgovora, ker mislim, da lahko na tem gradimo in da smo dobili še enega sogovornika več, s katerim bomo lahko naprej peljali in mislim, gospod Svetlik, da lahko oba prikimava, da je to več kot odlična novica zdaj. Naslednja stvar, mislim, da že poznamo odgovor, glede na to, kaj smo zdaj povedali, je seveda referendumska zakonodaja, opolnomočenje referenduma, vrnitev odločanja v roke državljanov in sicer pač, če je potrebno seveda z določenimi kvorumi, ki bi vzdrževali seveda oziroma verodostojnost informacije, ne, da je dovolj, da 20% volilnega telesa pride na referendum in odloča o nečem, se mi zdi milo rečeno smešno in neodgovorno in tudi neprimerno, nehigienično ali kakorkoli, veliko pridevnikov bi lahko tu še dodala. Tako da se moramo zavedati, da lahko ključne odločitve v družbi odločajo o njih seveda ljudje, ampak v zadostnem številu. To je prva stvar. Če uravnotežimo to, da mora biti zadostno število, moramo pa na drugi strani dopustiti možnost, da ljudje dejansko odločajo o vseh ključnih vprašanjih, ki zadevajo tako nas kot državo, kot družbo, kot tako. Seveda tukaj bi izvzela edino, se mi zdi nujno manjšino, ampak tudi ta del je nekako že zapopaden znotraj same ustave, to se pravi, o manjšini večina ne bi smela urejati tako ali tako. Ampak vseeno lahko to vzamemo kot neko varovalko. Pri nas morda je glede na situacijo trenutno bolje, da 10-krat zapišemo in povemo eno in isto stvar, kot enkrat samkrat, pa to ni dovolj. Torej, opolnomočenje referenduma, umik drugega odstavka 90. člena ustave, vsaj v vseh ostalih delih razen manjšinskega. Na kratko to, kaj porečeš na to? Se strinjam, absolutno se strinjam, ker to je zdaj seveda, ko se je verjetno država kreirala, se je tle zelo tako malo, da ne rečem hinavsko pristopilo, sej bomo mi odločali, sej ljudje ne morejo o tem odločati, ker ne vejo. Ne, jaz pa pravim obratno, če se želiš demokracijo, resnično demokracijo, moraš dati vsem odločati. In seveda, če se ob nekem pogoju, ki pa mora biti, ker če tega pogoja ni, potem se hitro zgodi, da spet tista manjšina odloča o vsem, da res najprej določiš, saj potem se s časom verjetno ta prag začne kar sam višati, ko ljudje spoznajo, da ni to samo obveznost, da je to v končni fazi tudi pravica in da je to v končni fazi tudi možnost, da se neke spremembe zgodijo in predvsem, da se ljudje začnejo zavedati, da so spremembe, ki vplivajo na družbo in v končni fazi tudi na okolje, nujno, da so kolektivne. Ker s tem bodo tudi na nek način verjetno tudi prej spoznali, da pa je vsak človek v bistvu sprememba sama zase. Ker zdaj seveda, normalno vsak mora najprej pri sebi sprejeti odločitev o spremembi, ampak dejstvo je, da težko, če pa je ta zadeva kolektivna, se pa veliko lažje zgodi. In tudi težje stvari se takrat lahko rešujejo. In potem bo tudi verjetno se obrnil ta princip, kaj lahko stori država ali pa občina zate, da boš začel razmišljati malo drugače, kaj pa jaz lahko storim za soseda, tamle za sosednjo vas ali pa za potem tudi na koncu v mestu ali pa tudi v državi. In referendumi na neki lokalni ravni, v nekih lokalnih vprašanjih bi bili nujno potrebni, da bi ljudje začeli se v teh stvareh tudi. Sej v končni fazi imamo mi v tej lokalni zakonodaji možnost nekih državljanskih zborov, predlogov in teh lokalnih referendumov, ampak se jih ne poslužujejo ljudi. Zakaj? Verjetno zelo malo jih tudi to možnost pozna in da je to osveščanje, ki jo vi delate, ki jo recimo, hvala Bogu, začelo se zdaj
tudi vedno več nekih združenj ali pa nekih neformalnih združenj in organizacij s tem ukvarjati, je en korak v to smer, ker brez osveščanja in predvsem pa brez ustrezne usposobljenosti in tudi izobraženosti se ne more šiti demokracije. To je, jaz vidim, da je zelo ena močna cokla, ki jo imamo, ker dokler ne bo tega, ne bo tudi možno nekih bistvenih in bolj radikalnih sprememb doseči. Ja, definitivno je zdaj velika nevarnost oziroma nezmožnost, če se lahko tako izrazim, dejanske verifikacije referenduma ravno v tej polarizaciji, ker referendum v danem trenutku ni verodostojen v smislu, da se mi odločamo o vsebinskih vprašanjih, ampak dejansko odločamo zgolj o tem, po lastni pripadnosti, in to bo vsekakor potrebno prerasti in iti po neki postopni poti v to osveščanje, v spoznavanje in seveda tudi dojemanje, da je prva lastna participacija in potem lahko vprašamo, kaj pa država meni vrne. In da, ker če hočemo graditi skupnost, jo moramo začeti graditi in potem lahko dejansko beneficije tudi koristimo. Tako da to bi bil pravi način. Predvidevam, da tu lahko rečeva zopet en da in da vsekakor lahko računamo tudi na tem področju na dobro državo in na tebe in na naša skupna prizadevanja, da bi to speljali referendumsko zakonodajo, kar me strašno veseli. Zdaj po scenariju je naslednja točka seveda, da ti prepustim besedo, da poveš tudi kaj o lastni viziji, karkoli pač bi želel še o vaši stranki povedati, preden greva na splošno vprašanje. Hvala, jaz sej v bistvu veliko ne bi želel govoriti, mogoče samo nekaj osnovnih temeljev. Dejstvo je, da stranka Dobra država ni personalizirana stranka. To eno se mi zdi zelo bistveno poudariti, ker namreč pri nas je politika enostavno postala preveč personalizirana. Sicer te starejše stranke imajo v svojih imenih neke pridevnike, socialni pa demokratski, pa še malo Slovenije zraven. To ni nič, ker na koncu vsi samo govorijo o imenu, kdo in zdaj pri teh novih strankah v zadnjih letih, pa so celo že sama imena stranke po človeku, kar se mi zdi, mislim, milo rečeno, zgrešeno. Zato je Dobra država nastala v nekem interesu ljudi, ki smo se zbrali v nekih zelo takih osnovnih ključnih idealih, ki je eden izmed ključnih, je skratka sploh ta bolezen, ki je korupcija, ker to ni nič drugega. Skratka, korupcija je bolezen družbe in države. To je tako kot neka rak bolezen, ki človeka razžre od znotraj in dokler te skoraj da ne uniči, jo v bistvu se niti ne zavedaš, ko jo pa prepozno spoznaš, je pa ponavadi že dejansko prepozno in zadeva umre. To se zgodi s človekom in se tudi lahko zgodi z državo. Te koruptivne zgodbe niso samo slovenska posebnost, prisotne se vse povsod. Skratka, to je pač človeška narava, ki enostavno je človek šibek in se vedno to zlorabi. Zato je to ena bistvenih stvari, na katero enostavno moramo poudarjati, čeprav se včasih zdi malo zlajnana. Dobra država je odgovor na ugrabljeno državo. Že preko volilne zakonodaje in tega smo ugotovili, da imamo nek sistem, v katerem se enostavno ne počutimo prijetno. Skratka, imamo občutek, da nas, prej smo rekli v Jugoslaviji, da nas stiskajo pa izkoriščajo. Jaz mislim, da nas tle v Sloveniji kaj bistveno ni drugače. Pa še to smo se sami naredili. Sej smo del Evrope, ampak od same Evrope, skratka kot Unije, ne čutimo nekih takih hudih v bistvu nekih omejitev, kvečemo smo dobili neke res benefite, od valute do prehajanja mej, ker se je zdaj spet
vmes bistveno poslabšalo, ampak to so bile zelo ene take, ne. Potem so finančne pomoči, ki jih tudi dobimo, ne, čeprav tudi tja damo, ne. Ampak skratka, sama država Slovenija nam pa enostavno ne pomeni nekega okolja, v katerem bi se prijetno počutili, ne. In iz tega izhajajoče druga točka nekaj našega prizadevanja je socialna pravičnost, ne. Kaj ti pomeni država, če je ona do tebe nepravična, ne? V taki državi nobeden noče živeti, ne? In tretja ključna, recimo, točka našega prizadevanja ali pa ideologije je okoljska brezbrižnost. Namreč živimo v nekem okolju, ki nam je dano in ki je skoraj da, lahko bi rekel, raj na zemlji, ne? Nažalost se tega ne zavedamo dovolj, dokler se nekaj ne zgodi, ne? In zdaj seveda, takrat smo vsi samo presenečeni, ne, kako je možno, da se je to zgodilo. Ja, ampak ta okoljska brezbrižnost se izkazuje v nekih malih dejanjih, to, da ljudje, da ne rečem, da nočejo ali ne želijo ločevati odpadkov, da vozijo v bližnjo grapo ali pa v gozd odpadke, da se obnašajo, kot da je pač to pri sosedu, ne pri meni. Skratka, gre za ene take mikrodejanja, ki pa v bistvu se potem odražajo tudi v širši družbi in predvsem zavedanju, da to sobivanje, ne, teh 2 milijona ljudi, to je princip, v katerem se skoraj da po 2-3, da ne rečem povezavah, se skoraj že vsi poznamo, ne. In če v tej skupnosti ne bomo znali ustvariti nekega, vsaj do neke mere poštenega in predvsem odnosa spoštovanja, potem je vse ostalo neko sanjanje o nekih, ne vem, ali bomo gradili drugo jedrsko elektrarno, ali bomo, ne vem, zgradili neko cesto, se mi zdi skoraj da minorno, čeprav je tudi pomembno, ne. Skratka, dejstvo je, da dobra država predstavlja v nekem političnem okolju skoraj da neko oazo, ne, seveda oaze so vedno nekaj majhnega, ampak jaz verjamem, da je lahko to neko prebivališče in prebežališče za ljudi, ki so na nek način ohranili nek pogum v končni fazi, da še vedno razmišljajo za svojo glavo in da predvsem so sposobni v neki bližnji prihodnosti tudi se postaviti za te cilje, ne? Ker v končni fazi nič nam ni dano, prej nam bo kaj vzeto in če se ne bomo borili za take majhne stvari in za v končni fazi tudi pomembne, je vse ostalo skoraj da nepomembno, ne? Zdaj me je en od prisotnih pobaral in sicer nas zanima, ali boste v vseh volilnih enotah vložili liste ali... Da. Ja. Kandidatne liste imamo že skoraj, dejansko imamo sestavljene, zdaj samo še tam, kjer imamo na voljo več kandidatov, poskušamo ugotoviti, kateri bi bil bolj primeren. Edino še kar nam še mogoče danes, jutri, predstavlja neko oviro, je samo še zbrati dovolj podpisov na gorenjskem delu, ne. Ampak tudi to verjamem, da bo do nekje do srede četrtka urejeno. Malo aktualno, oziroma hvala za predstavitev stranke. Jaz mislim, da je bilo zelo korektno in zelo celostno postavljeno. Malo me zanima, da se navežem na to, kar si povedal, korupcija, jasno je rak rana naše države, ampak kako je mogoče, da pri tem, da se dejansko bolj kot ne vsi, od prvega državljana do skoraj do zadnjega zavedamo, da to je problem, da je vendarle pripeljalo in prišlo do tako daleč, ne? To se ni zgodilo čez noč, že desetletje ali še kaj dlje je to kar neki javna tajna, no, če uporabim en tak trapast izraz, ne. Kako je mogoče, da pa vendarle kljub vsemu temu zavedanju, da se je pustilo zadeve, da so šle tako daleč? Zdaj, tle moramo pa zdaj ločiti princip, ki je v Sloveniji že od nekdaj
in na nek način bazira bolj na tem, v bistvu na neke te medsebojni pomoči, oziroma tujci lepo to definirajo kot princip zrihtati. Ne? To pomeni, da si pomagamo med sabo in si kar eden drugemu nekaj zrihtamo. Ne? Zrihtaj mi ti to, pa mu jaz tebi to. Ne? Zdaj, tle zadeve so zelo tako že na tisti mogoče meji, kjer bi morali biti na nek način pazljivi, a je to še na ravni neke poštenosti, ampak jaz se s tem ne bi ukvarjal. To mora biti, ker pravim, to je zelo v tem okolju medsebojne ali pa medsosedske pomoči. Ključna stvar, ki jo pravimo korupcija, je pa kraja javnega denarja. Tle je zadeva zelo jasna. Ko začnemo enkrat govoriti o porabi javnega davkoplačevalskega denarja, ali je to denarja izbranega v okviru ZZZS-ja za zdravstveno zavarovanje, ne, ali pa skratka za ta del, tam pa več ne more biti pardona, tam pa mora biti vsak evro na nek način sledljiv, ne, in to je potrebno in to je na nek način tudi zagotovljeno. Druga stvar je pa, da mora biti učinki porabe tega denarja merljivi. To je tudi enostavno doseči, seveda ob obratnem principu, ki ga imamo zdajle. Pač princip, ki ga imamo, je spet en relikt časa, ne, skratka gre za neko delitev, resorsko delitev denarja, delitev denarja po nekem dogovoru. Skratka, to so neki relikti časa, ne, kjer se je vse skupaj samo kvazi delilo, da se je lahko potem lažje vladalo. Ne, to je verjetno preživeto. Ne. Dan danes, tudi v končni fazi, vsak, ko gre v trgovino, lahko si izbere sicer karkoli, ampak tisto, kar si izbere, mora tudi plačati. Zdaj, če si izbereš nekaj, kar ne moreš plačati, pač tega ne boš dobil. Ne. Pika, jaz mislim, da tle zadeva jasna. Ne. Če pa so stvari postavljene na princip, da pa lahko nekdo nekaj dobi, brez da bi plačal, ali pa celo, da se denar nosi zadaj, čez zadnja vrata ven, to pa je že niti ni več korupcija, ampak je to pa kriminal. Ne. In tle pa je v bistvu, tle pa je konec, stop, dovolj. Ampak, dobro, v določeni meri seveda so politiki izkoristili to sivo cono, če lahko rečeva, oziroma divji zahod sistem. Kakšen je pa delež krivde državljanov tukaj v tem sistemu? Mislim, krivda državljanov se lepo lahko pove tudi v nekem pravnem jeziku, ampak če čisto po domače povemo, ne, če nekdo gleda zraven, da nekdo krade in ob tem ne reagira, ne, je načeloma delno sokriv. Ne. In zato moramo v bistvu tle začeti jasno govoriti, da je v bistvu nekje neupravičena poraba ali pa celo na nek način kraja javnega denarja je nedovoljena. Ne? In tle morajo biti sankcije zelo rigorozne. Zdaj, a se rabimo tle zgledovati po sosednjih državah ali moramo, ne vem, imamo tako na zahodu kot na severu imamo zelo lepe primere. Nažalost na vzhodu imamo, oziroma na severovzhodu imamo malo slabši primer te zgodbe. Ne? Ampak jaz pravim, če so v Italiji, ne, v minulih 20-30 letih uspeli izkoreniti, mogoče ne, ampak skratka zajeziti mafijo, ne, in zelo stopiti na prste. Saj izkorenili je ne bodo, ne, ampak skratka so jo močno zajezili z zelo drastičnimi, ampak zelo, kako bi rekel, pogumnimi ukrepi. Ne. Verjamem, da se tudi v Sloveniji lahko v bistvu zajezi ta neka neupravičena v bistvu kraja javnega denarja. No, zdaj pa poglejva še malo naprej, da ne bova govorili samo nazaj. Bližajo se turbulentni časi še bistveno bolj, kot so bili. Bližajo se napovedane omejitve takšnih in drugačnih živil, energentov in podobno. Kje ti vidiš rešitev tukaj? Kaj storiti, da bi Slovenija čim bolje, čim lažje prišla skozi? Prva stvar je, ki jo moramo na nek način zajeziti ali pa omejiti, je povzročanje panike. Ker to, da se povzroča nek nemir ali pa potem že skoraj strah med ljudmi,
ne, in da potem mediji, jaz ne vem, a namerno ali nenamerno to spodbujajo, to je najslabše. Ne, to je prva stvar. Drugič, zdaj neki ukrepi, ki bi bili potrebni v tem trenutku, dokler je vsega dovolj, morajo iti dejansko predvsem v neko zagotavljanje nekih, skratka, tako transportnih poti, kot v končni fazi tudi zalog, ker namreč Slovenija v tem okvirju potreb, ki jih ima v zalogah hrane, energentov, nima v bistvu nekih velikih možnosti samozadostnosti. Zato je tle ključno, da se na nek način prepreči ta moment, ki se je zgodil recimo pred 2 letimi, ko se je začel ta koronavirusna kriza z zaščitno opremo. Tista panika in tisti nemir, ki je bil takrat povzročen, je bil totalno nepotreben. Ker potem v nadaljevanju v 2 letih se je pokazalo, da potrebe potem po teh zaščitnih sredstvih so bile absolutno manjše, kot so se pa prikazovali ali pa koliko se je delala panika. In zato je tle res bistven princip to, da se najprej res v okviru lastnih zalog pogleda, pri čem smo, da ni tle neke dileme, da vemo sploh, kaj imamo, ker to je v teh javnih službah eden ključnih težav, da so informacije zelo nezanesljive in ko imamo te stvari pod kontrolo, je lahko potem tudi tole obvladovanje bistveno lažje. Dejstvo pa je, da je ta globalna vpetost ali pa tudi širša vpetost v Evropsko unijo tudi treba upoštevati, ker namreč prav tako korona kriza je pokazala, da Evropska unija kot neko združenje, ki bi moralo tudi v tem konceptu delovati, ni delovalo. Niti na zaščitni opremi, niti na medicinski opremi, skratka na ničemer. Vsaka država je takrat se zaprla vase, vsi so samo poskrbeli jasno za lastno rit in za lastne potrebe. Te neke pomoči ali pa dejanskega sodelovanja ni bilo. Tako to se mi zdi bistveno, da se zdaj spostavi. Če te lahko malo prekinem, zdaj tukaj imam en konkreten primer, ki sem ga jaz doživela zdaj v soboto in moram priznati, da sem bila zelo šokirana. Gre namreč za to, da sem bila pri enem trgovcu, sicer zvečer, ampak so bile police praktično prazne. In v takem času, kot je sedanji, te mačkam stisne neprijetno, ker začneš razmišljati o marsičem. Takrat nagonsko se odzovemo, vemo, da pač kaj se lahko zgodi, kako se lahko zgodi in ravno ta panika nas vedno nekako spodbode k nekemu razmišljanju. Ampak sem vseeno za vsak slučaj šla še k sosednjemu trgovcu čez cesto in ta drugi trgovec je imel pa polne police. To se pravi, potem zdaj pa, da bo mera polna, pa še kolega, ki je sicer vozi robo v trgovine pri nekem tretjem trgovcu, povedal, da pač lepo držijo vse v skladiščih, ker računajo na podražitev. Jaz to vidim kot vojno dobičkarstvo, res, da ni vojne, ampak drugače si tega sploh človek ne zna tolmačiti kot nekaj, kar se nikakor ne bi smelo v neki normalni državi zgoditi. Ali je tu zakonodaja res nemočna, nimamo nobenih uzanc, nimamo ničesar, nobene varovalke, da do tega ne prihaja? Ne, imamo, samo, veste, tle, to ravno, kar hočem povedati, da je ustvarjanje panike ali pa nekih skoraj da že super potreb, ker to skrat naenkrat se generira neka potreba, ki je ni, ampak če ti znaš ustvariti nek nemir med ljudmi, se takoj generira potreba. Da je to enostavno eden izmed marketinških principov, ki jih pač enostavno zdaj ljudje so videli, da lahko na tak način enostavno zaslužijo v trenutku enormne denarje. Zakaj se v tem trenutku ali pa zdaj v zadnjih 2-3 tednih
tako enormno draži bencin, ker ni potrebe. Vse te nabavljene količine, ki se zdaj prodajajo, to niso bile nabavljene po nekih višjih cenah, ne. Ampak, a veste, to je zdaj tisto, ali tle država, ne, in seveda pač v imenu države vlada in posamezni resorni ministri znajo odigrati svojo vlogo. A veste, mi imamo tle kup enih inštitucij, ne, ki so neka strokovna podpora pač ministrstvom oziroma vladi, ki ne odigrajo nobene vloge, ne, ki bi morali znati v bistvu uravnavati to nepotrebno paniko, ne, ki dejansko seveda generira. Ampak zdaj, če sem jaz trgovec, ne, pa se poznam z nekom, bom rekel, da je ti malo naredi, bom jaz to poračunala. Ne, samo, veste, zato je to, ker nas je tak virusna kriza naučila. Ne, dejansko nekaj, kar bi morali vzeti v zakup pri tudi v končni fazi pri kreiranju nekaterih sistemov, ki skrbijo tako imame za, tako kot smo včasih s tem rekli, NNP. Skratka, nič nas ne sme presenetiti. Ampak nas vsaka stvar preseneti. Ne? In to postaje že prav bizarno. Ne? Ampak, mislim, če imaš neoperativno vlado ali pa skratka ljudi, ki ne znajo na to odreagirati, ne, je lahko pravi, in to mene najbolj skrbi. Ne. Saj mi v Sloveniji lahko bi zdaj, če bi imeli nekaj ljudi na pravih mestih, to delno obvladali. Ne. Samo težava je, da smo del nekega globalnega trga izmenjave blaga, ne, kjer se te turbulence vedno znova začnejo izkoriščati. Ne. In zgleda, da so to neki principi, ki sicer so se nam zdeli še 2 leti nazaj absolutno nemogoči, da je to skoraj da znanstvena fantastika, ampak zdaj so očitno postajajo nek vsakodnevni model. Ne. In to so ti, izzivi prihodnosti, na kjer smo se mi na nek način tudi v okviru stranke pripravljali, ker v končni fazi v bodoče bo treba zelo, skratka, ta klasična razdelitev. Policija skrbi za notranje zadeve, vojska za zunanje, potem imamo še neke inštitucije, ki kakorkoli pač delajo neko vlogo. Ne, danes so ti izzivi bistveno bolj multidisciplinarni. Ne. Ta recimo zadeva v nekem smislu vojne, ki se dogaja najprej na nekem informativnem delu, ne, skratka ta informacijska, ne, ima zelo močne vplive, ne, in v bistvu v končni fazi v tem trenutku niti policija, niti vojska ne moreta tle nič pomagati. Ne. In to se mi zdijo neki izzivi prihodnosti, kjer bo morala tudi sistemska ureditev države v bistvu odigrati svojo vlogo. In zato smo mi tudi predlagali, da v bistvu, če želimo se v bodoče soočiti s to varnostjo, ne, s temi izzivi, ne, je nujno, da tudi samo oblikovanje teh služb ali pa v bistvu varnosti oblikujemo na tak način, da bodo lahko k temu na to odgovarjali. Ne. Če ne bomo imeli, še mislim, da še hujše težave, da odmislim, da bi prišlo res do res prave vojne. Ne. Če pod črto potegnemo, jaz sem prepričana, da pri nas je ogromno sposobnih ljudi, ki so zmožni pripraviti in logistiko in vse, ampak verjetno sistem pa pač ne funkcionira v tej meri, da bi jih uspel postaviti na pravo mesto, da bi lahko te svoje sposobnosti dejansko tudi posredovali in dajali državi kot taki skupnosti. Ne? Dejansko gre za neko povezovanje in drugače urejene sisteme, kot so bili do zdaj, skratka spet po principu ločevanja, ampak bo treba stvari začeti povezovati in integrirati. Ne? Ker danes je svet bistveno drugačen, kot je bil pred 30 ali pa celo 50 več leti. In če temu nisi kos, ne? Če temu ne znaš z pravilnimi spremembami in organizacijo odgovarjati, te enostavno ta v bistvu sistem povozi ali pa po drugi strani postaneš
talec in na koncu ujetnik ali pa kolateralna škoda tega, ne. In tle se mi zdi, da Slovenija da je na tem področju zelo šibka, ne. Če se samo osredotočim na področje, ki ga dobro poznam, skratka zdravstvo, ne. Zdravstvo tudi po 2 letih, ne, te kvazi korona krize, ki je kao prizadela zdravstvo, ni sistemsko naredila ene rešitve ali pa spremembe, da bi se lahko v bodoče na take ali pa še drugačne nekje nevarnosti, ki nam pretijo, ne, ali so to virusi ali še kaj hujšega, znali odgovarjati. Nič. Zdaj imamo eno vprašanje tamle, gospod Ogrin, izvolite. Ja, če dovolite, omenili ste tole organizacijo, namreč nekoč smo predlagali in je celo bilo objavljeno, da bi morale vse inšpekcije ven iz ministrstev, torej iz vlade ven, in te inšpekcije oblikovati ločeno inšpekcijsko službo, ker prav ta primer višanja cen spada pod tržno inšpekcijo, ampak ne reagira. To se pravi, v bistvu tako kot je sodstvo recimo temu neodvisno, bi morala biti tudi inšpekcijske službe neodvisno. Če bi recimo to dali v program, pa se da utemeljiti, zakaj bi bilo to uspešno verjetno. Se strinjam. Jaz mislim, da bi mi lahko zdaj odpirali še 1001 temo. Ponudila bi ti tudi kozarec vode, ker verjamem, da si že žejen. Tako da, Smiljan, zelo sem vesela najinega današnjega pogovora in vesela sem vseh odgovorov in mislim, da tudi odprtih tudi vprašanj, ki si jih odprl, o katerih se bomo morali še verjetno mnogokrat pogovarjati, tako da zagotovo se srečamo na kavi, naslednjič se pa srečamo zopet v podobni sestavi pri usklajevanju vseh zakonodaj potrebnih in sem prepričana, da bomo tudi s tvojim razmišljanjem pridobili dobra izhodišča in sogovornika, ki ve, o čem govori, tako da sem res vesela, da smo se danes na ta način uspeli pogovoriti in da si predstavil dobro državo in svoje usmeritve in res želim vse najboljše in vsekakor ostajamo na vezi. Hvala ti. Hvala vam in upam, da se srečamo v naslednjem nekem takem pogovoru, ne samo v dobrem vzdušju, ker je bilo, mislim, lepo o takih stvarih pogovarjati se z kompetentnimi ljudmi, predvsem, da se srečamo tudi v dobri državi. Ja. Super. Hvala lepa tudi vsem prisotnim, hvala tebi, Smiljan, še enkrat. Vso srečo, veliko uspeha na volitvah in se vidimo zaenkrat lahko noč. Srečno.